V dolenjski prestolnici pa so včeraj pod okriljem zavoda Novo mesto prižgali praznične luči in odprli drsališče. S tem se je uradno začel letošnji advent Novo mesto. Na glavnem trgu ni manjkal niti prvi od treh dobrih mož, ki decembra obiščejo pridne in malo manj pridne otroke. Tako je staro mestno jedro zasijalo v praznični podobi in razveselilo obiskovalce, ki so na glavni trg prišli kljub dežju. Dobro, za škoda, ker dežuje. Super, lepo. Iz Žužemberka sva se pripeljala pogledat, ne? Predvsem mlajše je seveda navdušil Miklavž. Nekateri pa so komaj dočakali odprtje drsališča, ki bo obratovalo vsak dan vse do 7. januarja. V času še šole je drsališče v dopoldanskem času namenjeno šolim in vrtcem. Po 3. uri je pa v bistvu za širšo javnost, je pa so pa dobrodošli vsi. Med samim počitnicami pa odpiramo tudi dopoldne za javnost. Mlajšim od 14 let priporočajo čelado, drsalke pa si lahko izposodite na drsališču. V starem mestnem jedru ne bo manjkalo ne hrane, ne pijače v 8 gostinskih hiškah. Letos je poudarek na domači ponudbi. Vse je v bistvu, če se le da, kar se da iz naših rok narejeno, v bistvu, če ne je kupljeno iz domačih rok. Tako da vse prite, probajte, pa sami precenite. Na 10 stojnicah pa se bodo ves mesec predstavljali različni lokalni ponudniki, med njimi Trškogorsko srce, v katerem so včeraj izpostavljali tradicijo miklavževanja. Brez parkljna seveda ne gre, pa brez miklavževih poškotov ne gre, pa brez potice rožičeve in pa zlatih jabolk. Ne? To je ena taka značilnost za Miklavža, ker on je bil zelo bogat, premožen mož, ki je vse bogatstvo razdelil med revne. Danes je v navadi, da Miklavž prinese nogavice, rokavice in podobna topla oblačila. S tem se je torej v dolenjski prestolnici začelo praznično vzdušje. Se mi zdi, da v prvi vrsti je en zelo širok in bogat nabor programa, tako lokalnih kulturnih društev, pevskih zborov, plesnih skupin in potem seveda v zadnjem tednu nek vrhunec. Se mi zdi, da z najvidnejšimi, najpopularnejšimi predstavniki slovenske glasbene scene. Seveda vabimo vse naše občanke, občane in tudi obiskovalce iz drugih krajev, da se nam pridružijo in da se poveselimo ob zaključku tega bogatega leta, ki seveda je za nas novomeščane prinesel kar nekaj pomembnih projektov in seveda vsega tega smo zelo veseli. Drugi dobri mož, dedek Mraz, bo otroke obiskal že ta konec tedna.